Doktor medicine in nutricionist Bojan Knap, ki je strokovnjak za regeneracijo v procesu treninga, je na tokratnem kongresu prehrane govoril o pomembnosti zaužite tekočine med vadbo. Ja, problem je, ker je v telesu res 60% vode, ne, to je poprečnem težkem človeku okrog 40 litrov vode, ampak te vode izven celicah je 20 litrov in samo okrog 3-4 litre vode je v plazmi. To se pravi, teh 5 litrov krvi v bistvu skrbi, da kisik pa hranila glukoza pridejo do celic. In zdaj, če se ta volumen plazme, če zgubimo recimo 2 litra tekočine v eni uri, zmanjša, potem se zmanjša tudi volumen plazme, kljub temu, da pride do prerazporejene tekočine med celicam pa med plazmo, vsem pride do zgostitve krvi in potem seveda sama cirkulacija v bistvu slabše deluje. Potem slabše deluje tudi ohlajanje telesa, ne, če je zelo vroče. In potem pride do tega, da se nam in psihična in fizična zmogljivost zelo zmanjšuje, ta pride lahko celo do nevarnosti, da ogrožamo svoje zdravje. Da svojega zdravja ne bomo ogrožali, poskrbimo, da med telesno aktivnostjo zaužijemo dovolj primerne tekočine. Pa svetuje tudi crossfit trener in strokovnjak za prehrano Gregor Poljanec. Voda je primerna za tam nekje do 20 minut treninga. Kar je več in če je visoko intenziven trening, priporočam izotonične napitke. To se pravi napitke, ki vsebujejo ugljikove hidrate ter elektrolite, to se pravi vitamini in minerali. Tekočino smo izbrali, paziti pa moramo tudi na njeno količino. Nekakšno pravilo naj bi bilo, da med enourno vadbo spijemo pol litra tekočine, če pa je napor zelo težaven, pa se količina malce poveča. Izotonični napitek lahko spijemo tudi že pred telesno aktivnostjo. Po naporu pa itak treba skrbeti za okno priložnosti regeneracijski napitek. Pa mora vsebovati recimo na liter napitka tam, kot je v priporočilih okrog 40 do 50 gramov ogljikovih hidratov, pa tudi nekaj soli. Ampak to so te izotonični komercialni napitki, ki so v glavnem kar zadovoljivi. Ne? Poleg ogljikovih hidratov pa svojemu telesu po vadbi ne pozabite privoščiti še kvalitetnih beljakovin za hitrejšo regeneracijo.